Na porazno stanje v slovenski vojski stranka SDS opozarja že leta. Odbor državnega zbora za obrambo s predsednikom Žanom Mahničem pa intenzivno že 2,5 leta. Kljub temu je na preverjanju sposobnosti bataljonske bojne skupine po metodi Zveze NATO poimenovani Kreval vojska dobila oceno, da je nesposobna za resno delovanje. Poleg tega je 6 vojakov potrebovalo zdravniško pomoč zaradi ozeblin stopal. Ministrstvo za obrambo je namreč vojakom nabavilo novo obutev, ki se je izkazala za povsem neustrezno. Zveza NATO je dala Slovenski demokratski stranki prav. Ne da slovenske vojske leta 2020 oziroma 2021 ne bomo več imeli, kot je dejal general Alan Geder in si zaradi tega prislužil neocenjenost, slovenske vojske danes praktično nimamo več, obstaja samo še na papirju. Ministrica za obrambo je tista, ki je za to stanje odgovorna in danes jo pozivam, da naj odstopi. Obrambna ministrica je ogorčena. Odgovornost za stanje prelaga na načelnika generalštaba slovenske vojske Andreja Ostermana, s katerim naj bi bila že nekaj časa v slabih odnosih. Glede finančnih virov pa sem tudi že v preteklosti večkrat to omenil, da je vojska tako kadrovsko kot finančno tudi podhranjena. Ministrici je načelnik generalštaba na zaprtem sestanku predstavil resnost položaja. Prav tako je njegov namestnik general Alan Geder ministrici dejal, da slovenske vojske čez 3 leta ne bomo več imeli. Odziv ministrice je bil, da je pa pač ne bo. Zaradi dogodkov, ki se dogajajo v slovenskem obrambnem sistemu in zaradi dogodka, ki se je zgodil včeraj oziroma za katerega smo iz medijev zvedeli včeraj, smo poslanci Slovenske demokratske stranke in pa poslanci Nove Slovenije vložili zahtevo za sklic izredne seje državnega zbora na temo stanja v slovenski vojski, s tem, da predlagamo, da svoje mnenje pred poslanci izreče tudi predsednik Republike Slovenije in vrhovni poveljnik obrambnih sil, gospod Borut Pahor. Odbor za obrambo predlaga 3 priporočila, ki bi preprečila najhujše. Priporočila so, da se slovensko vojsko izuzame iz enotnega plačnega sistema v javnem sektorju, da se pripadnicam in pripadnikom slovenske vojske interventno dvigne plače za 30% in da se naredi reformo slovenske vojske. Obremenitve za posamezne vojake so izredno velike, zato samo ocenjujem, da je najprej potrebno, tisto, kar sem tudi že pogosto izpostavil, zagotoviti ustrezen položaj za vojake, da bomo dobili v svoj sestav dovolj vojakov. To večina držav, če pogledate tudi naše ostale sorodne države, ki so v zavezništvu, to intenzivno tudi delajo in bistveno izboljšujejo socialni položaj vojakov, predvsem dvigujejo plače. S tem, da povečajo tudi interes in s tem postajajo seveda kot delodajalec tudi konkurenčno pri dobivanju mladih za zaposlitev v vojskah, med kateri spada tudi slovenska vojska. Da ne bomo imeli več poklicne stalne sestave in pa pogodbene rezerve, pač pa da obdržimo poklicno stalno sestavo in reformiramo rezervo na način, da bomo imeli hibridno rezervo, ki bo sestavljena iz prostovoljne in pa iz selektivne vojaške obveznosti. Sem jaz tudi že nekajkrat povedal, je potrebno najprej izboljšati socialni položaj tudi po vojaku. Danes imamo mi v slovenski vojski v primanjkljaju več kot 1000 pripadnikov stalne sestave. To v praksi pomeni, da so ti vojaki, ki so tukaj zelo obremenjeni, glede na njihovo obremenitev tako delujejo v podporo policiji, podporo zaščitu in reševanju, delujejo na različnih mednarodnih vajah. Poleg tega se morajo del pripraviti na kontingente na misije, del pa tudi operativno deluje na misijah. In posledično seveda primanjkuje časa, da bi lahko enota kot celota skupaj delovala in se urila. Časi so resni, nadaljuje Mahnič, tudi položaj Republike Slovenije. Takšni časi terjajo resne rešitve. Ministrica za obrambo je odgovorna za 3 stvari. Za zagotavljanje financ, za zagotavljanje opreme in za zagotavljanje kadra. Na vseh 3 področjih je stanje katastrofalno. Vendar pa tukaj ni odgovornost vlade oziroma ministrice za finance, kajti slovenska vojska, obrambni sistem oziroma ministrstvo za obrambo je dobilo toliko denarja, kot ga je ministrica za obrambo zahtevala v srednjeročnem obrambnem programu Republike Slovenije.
Drugi korak, kot sem pa tudi povedal, je pa izredno pomembno, da se dvigne tudi vire za obrambo. Kajte v tem obdobju ne moramo govoriti samo o razvoju novih zmogljivosti, temveč je najprej potrebno zadovoljiti tudi manko, ki je nastal v vseh teh letih, tudi pri zagotavljanju osnovne opreme, ne nazadnje tudi infrastrukture dotrajana in zato je tudi vojakom, ki bivajo v vojaških objektih v tistem času, ko niso na terenu, zagotoviti normalne pogoje, kot to zahteva za profesionalno vojsko. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske imajo neprimerno opremo. Zanjo je zadolžen vodja logistike Željko Kralj, prav tako član socialnih demokratov. Kot kaže temu gospodu, ni bistveno, kakšno opremo imajo vojaki, ampak dober posel.